Gradbeni posegi na regionalni cesti so razdeljeni v dva sklopa. Od začetka leta se dela pospešeno izvaja na tistem delu, za katerega je nosilcu naložbe, Direkciji za infrastrukturo, uspelo pridobiti vsa potrebna zemljišča. Pomeni od Jermanga vrha pa nekje do podružnične osnovne šole. Tudi v tem delu od Jermanga vrha pa do gasilskega doma je stvar že poasfaltirana, prva faza oziroma podložni asfalt. Seveda dela se nadaljuje proti šoli, kjer se obnavlja tudi vodovod. Sočasno s primarnim vodovodnim omrežjem med gasilskim in kulturnim domom bodo v okviru prenove regionalne ceste obnovljeni tudi vsi hišni priključki ob prometnici. Gre za naložbo, kot sem že večkrat omenil, za 2 milijona 700 tisoč evrov, tega 2 milijona država, 700 tisoč občinski proračun in seveda še naloga občine je pač obnova tega vodovoda, kjer se tudi ocenuje preko 100 tisoč evrov. S prenovo regionalne prometnice se spreminja podoba Bučke, ki bo daleč naokoli gotovo veljala za eno najlepše urejenih vasi, a ključen je predvsem vidik varnosti, poudarja škocjanski župan. Vsi ti kritični ovinki in prehodi se nekako so se izravnali in seveda tudi vsi hodniki za peste, sključno z javno razsvetljavo, tako da bo v prvi vrsti poskrbljeno za samo varnost, kar je številka ena. Ko bodo na Direkciji za infrastrukturo pridobili vsa zemljišča, se bo gradbena dela nadaljevalo tudi na drugem odseku, od podružnične šole do kulturnega doma, kjer pa je v zadnjem času prišlo do nekaterih sprememb. Je manjša sprememba v projektu, kjer pač ne bo omogočen tako širok v tistem delu pločnik, bo samo 1,20 m in seveda cestišče tako, kot je po projektu. In seveda zdaj je ta sprememba že narejena, projekt je recenziran, jaz upam, da so ga že v Ljubljani potrdili. Zdaj, ko je torej znana trasa regionalne ceste na drugem odseku, sledi še odkup zemljišč, dodaja prvi mož škocjanske občine. Ocenitve so bile narejene, tako da so bile podane tudi to ocenilno mnenje posameznikom. Jaz upam, da se bodo strinjali, seznanjeni so bili že predhodno, tako da je stvar samo še pač podpisa in seveda odkupa. V Škocjanu in na Bučki si želijo skorajšnjega začetka del tudi na drugem delu državne ceste. Jaz nisem povsem prepričan, da bo v letošnjem letu celoti končano, zagotovo pa do naslednjega poletja pa zagotovo.